Bob leta, to je Bob leta, prav lepo vas videti je zbrane spet. Ker ta Bob leta ni le Bob leta, danes Bob slavi in z njim še mi njegovih 20 let. 20 let zabave, 20 let razprave o vsemu, kar obrača ta naš svet. Zato spoštovani doma in pred ekrani, na zdravje Bobu dajmo vsi zapet. Bob leta, to je Bob leta, dogodek, ki ga moraš doživeti. Praznik, ko učisti, spet so dobre misli, ki so pomenile, spremenile naš pogled na svet. Kdo je dal izjavo, zadev žebel na glavo, kdo z besedami naslikal nam portret? Zveste danes brani tu in pred ekrani, ker Bob leta danes star je 20 let. Je Bob leta danes star je 20 let. Čestitke Bob in živijo na svet. Hvala.